Ευχαριστώ, κύριε Σουίμπουργκ. Κυρία Κλέβα Κέκους, για 1,5 λεπτό. Gospodarska, finančna in bančna kriza, s katero se Evropa spopada zadnja leta, ima brez dvoma močan negativen vpliv na javne finance v vseh državah članicah. Posledično se danes v Evropi soočamo z ohromljenim družbeno-gospodarskim razvojem, maje se celo politična stabilnost v nekaterih državah članicah. Ob negativnih obetih glede hitrega izboljšanja gospodarskih razmer ter alarmantnih ravni brezposelnosti in naraščajočih nivoj revščine je nujno potrebno, da se politike fiskalne konsolidacije prilagodi realnosti v različnih državah članicah. Vpliv varčevalnih ukrepov je potrebno uravnotežiti z ukrepi za krepitev rasti, ekonomskega razvoja in zaščite socialnega varstva. Fiskalno disciplino in varčevalne ukrepe mora sprejemati solidarnost na evropskem nivoju. Izdaja skupnih dolžniških instrumentov pa mora postati evropska realnost. Prav tako je pomembno, da mlade postavimo v spredje evropskih rešitev in jim zagotovimo možnost aktivnega sodelovanja na trgu dela, kreiranje rešitev in sooblikovanje politik prihodnosti, o čemer piše tudi današnje poročilo. In ne nazadnje, ob dejstvu, da se vsako leto v Evropi zaradi utaj davkov in davčnih goljufij izgubimo približno 1 milijardo evrov, je nujno, da se države članice čim prej glasno odzovejo na izboljšanje prihodkov nacionalnih proračunov z bojem proti davčnim utajam in davčnim goljufijam, o katerih bomo govorili v naslednjih mesecih. Hvala. Thank you, Mrs. President. Let me first stress that I support the overall tone of Mr. Pallone's report. Most Eurozone member states urgently need credible strategies for budgetary consolidation. High levels of public debt do not provide scope for more fiscal stimulus. Consolidation should be based